Tudi za komunalnim podjetjem Ptuj je turbulentno leto, a so ga kljub vsemu izpeljali poslovno uspešno. Kljub vsem težavam, ki so se porajale čez leto, bo poslovni izkaz leta komunalnega podjetja Ptuj pozitiven. Največji vpliv na poslovanje je kot drugod v gospodarstvu imela energetska kriza. Ta energetska kriza je seveda imela največji vpliv na obvezne gospodarske javne službe, kjer smo relativno veliki porabniki električne energije, tako da na predvsem pri vodo oskrbe smo seveda koncem leta prišli tudi v malenkost finančne težave, ampak vendar le bomo, kot sem povedal, z tržnim delom ta del pokrili, tako da podjetje, komunalno podjetje kot celota bo zaključilo pozitiven rezultat. Na tržnem delu pa je komunalno podjetje bilo uspešno na več razpisih, med katerimi v prvi vrsti Širec izpostavlja izgradnjo kanalizacije za mestno občino Ptuj ter projekt, ki ga izvajajo za občino Videm. Mi smo v letu 20 že začeli ta veliki projekt na Ptuju, se pred 32 km kanalizacije plus si, bomo rekel, prečrpalni jaške. Moram reči, da projekt izvajamo v skladu s terminskim planom. Izvedli smo preko 80% vseh tras. Zelo zadovoljen sem tudi s tem, da nam je konec leta vreme dopuščalo in smo vse temeljno plastjo zasaltirali tudi vse ceste, ki smo jih pravzaprav prekopali, da smo s tem pravzaprav prebivalcem nekako omogočili normalne dovoze do svojega premoženja. Kot rečeno, tudi veliki projekt imamo v občini Videm, ki bo trajal še naslednja 3 leta, tako da tudi tistega smo v skladu s terminskim planom lani realizirali in ga seveda tudi, kot sem rekel, začetkom letošnjega leta nadaljujemo. Že začetek leta 2023 je postregel z določenimi težavami, za katere pa pravi Širec, da jih bodo premostili. Leto 2023 smo pravzaprav začeli s težavami okrog energetike, elektriko predvsem. Vlada je sprejela kar nekaj uredb, mi se vidimo v ene uredbe, ki govori o pomoči mikro, malim in srednjim podjetjem. Tako da verjamem, da bomo rekel, te uredbe se našli pod to kapico. Res pa je, da ta uredba se je tako napisana, da bi ne veljala samo 6 mesecev, tako da za naslednjih 6 mesecev pravzaprav ostane to neznanka. Pričakujem tudi, da se bojo na svetovnem trgu ali pa v evropskem, če hočete, nekako umirile te turbulentne zadeve okrog energetike, se pravi elektrike in plina, in da bomo vse drugo poletje nekako prišli v dokaj normalne razmere, ki pa zagotovo ne bodo takšne, kot so bile pred to krizo.